Slovenski planinski muzej v Mojstrani je poleg svoje muzejske športne vsebine gostil tudi športne aktivnosti. Otroci iz osnovne šole Toneta Čufarja iz Jesenic in domači šolarji iz osnovne šole Mojstrana so tu preživeli prav poseben aktiven športno-muzejski dan. V letošnjem letu smo v sklopu Evropskega tedna športa združili še eno novo pobudo. In sicer šport in kulturna dediščina in povezali smo gibalne dejavnosti z slovenskimi muzeji, v katerih so stalni ali začasne razstave, zbirke na temo športa. Tako so leto z igrivimi športnimi aktivnostmi in obiskom otrok povezali 5 slovenskih muzejev. V letošnjem letu smo akcijo začeli s šolskim muzejem, ki je sodeloval na Olimpijskem festivalu na Kongresnem trgu. Na to pa smo skupaj še z Muzejem novejše zgodovine Slovenije, Planinskim muzejem Slovenije, Slovenskim smučarskim muzejem v Tržiču in pa za muzejem Bistra, torej tehničnim muzejem Slovenije, naredili tudi nekaj takih kombiniranih aktivnosti, kjer predstavljamo zbirke in pa gebalne raznorazne športne dejavnosti za otroke, mlade in tudi odrasle. V Slovenskem planinskem muzeju so se otroci najprej ogledali stalno razstavo. Nekateri jo že dobro poznajo, a jih vsebina vedno znova navduši, pravijo. Pač poznavaš, kako so v starih časih plezali, kakšno opremo so imeli, pa tako. V bivaku noter dobro grmi in to pač ponazarja isto, kot če bi bil takrat v bivaku, kakor je vihar v gorah. Za otroke pa so pripravili tudi pester športno-olimpijski program. Otroci so imeli na voljo številne aktivnosti, pogledali so si olimpijske filme, pa olimpijsko baklo, olimpijski protokol. Lahko so čisto zares pomigali in se ukvarjali s športom pred našim muzejem. Tam smo imeli en tek z gumnom lesenem smučkam, pa metali smo frisbi na palco, tam smo imeli golf, pa tle lokostrelstvo. In tle smo zato, da se malo s temi športi spoznamo, da se malo razmigamo, da smo na zraku na mestu šol, v klopeh. Trenutno je ena od naših občasnih razstav še posebej zanimiva, če ogledamo iz vidika športa, po prstih v stene, kjer predstavljamo športno plezanje, začetke, zgodovino in razvoj. Vse do zgodovinske zlate olimpijske medalje Janje Garenbret. Del razstave je izkustvene narave in v tem so otroci najbolj uživali. Ful je bilo fajn, ker smo lahko plezali z prekritimi očmi, pa ker smo lahko držali, kakor vadijo ta pravi plezalci. Pa ful je bilo fajn, ker smo delali medalje piškote. Muzeji so mi že tako všeč, kakor je veliko stvari, kakor se jih prej uporabljali, pa jih mi ne uporabljamo več. Fajn je tudi v muzeje, kakor je naprimer ta tukaj v Mojstrani, da spoznamo tudi zgodovino športa, se je zelo zanimiva in se jo je fajn pogledati. Šport temelji na tradiciji, še posebej v Sloveniji. In ta tradicija pravzaprav tudi Slovence motivira k temu, da smo aktivni, da smo tako zelo športen narod. In šport je pravzaprav del narodove identitete. Če to lahko pogledamo in se spomnimo na vse te rezultate naših športic in športnikov tudi v daljšem časovnem obdobju, takrat šele vidimo, kako velik športen narod je Slovenija. Kako uspešen športen narod smo Slovenci, pa se lahko spomnimo tudi ob posebni razstavi z naslovom V čevljih zmagovalcev, ki so jo v okviru Evropskega tedna športa odprli v Muzeju novejše zgodovine Slovenije v Ljubljani. Razstava se dotakne tudi starejših slovenskih športnih uspehov, glavni poudarek pa je na uspehih slovenskega športa v času samostojne države. Razstava je še posebej pisana na kožo mlajšim obiskovalcem po letih ali po srcu. Razstavo si lahko ogledate še vse do konca meseca marca prihodnje leto.